Živalski svet je vedno spremljal človeka v svojem razvoju. In v različnih obdobjih, različnih civilizacij sveta se pojavljajo kot nekaj več, kot kapa na človeški glavi. Ta je golob miru, ki ga kličemo Garuda. Pri starih Slovencih poznamo ta naziv Harina, Hari, Haruda, ki je sicer orel, ki predstavlja Božje stvarstvo in Boga. Ga najdemo v egipčanski kulturi, v grški kulturi, v Vedah, v Avesti, vse povsod je ptica tista, ki daje spoznanje in tudi je povezana s človekom kot takim. Tukaj je golobček, ki je najprej bel, to se pravi po belinu, potem pa se transformira kot človek v zlato barvo. Takrat pa pravzaprav si nadene na glavo krono. Krona pa pomeni, da človek se je spremenil, se je transformiral in uporabil svoje telo za to, da razvija misel, besedo, dejanje in udejani čisto, resnično ljubezen. To je poslanstvo človeka. To je Garuda.